Švicarija je bila zgrajena kot velik hotel na robu mesta v začetku prejšnjega stoletja. Kot hotel je delovala le nekaj let, zatem je prišla prva svetovna vojna in potem po vojni so se v njej odvijale razno razne zgodbe. In kmalo so jo naselili tudi umetniki, ki so v njej ustvarjali, tukaj je delal kar veliko znamenitih umetnikov, ampak hiša je počasi začela propadati, bila je vedno bolj zaraščena, temačna, noter so si nekateri ljudje stanovali. Prostor pred Švicarijo je en tak mestni vrt. Mestni vrt v mestnem parku, to se mogoče malo smešno sliši, ampak gre za eno tradicijo. Takrat, ko je tukaj v polni meri deloval hotel, so bila z rastlinami pokrita pobočja, ki jih danes pokriva gozd. Tako da smo se mi lahko naslonili na neko bogato zakladnico obdobja, v katerem je nastala Švicarija. Zelo pomembna je, bom rekla, ta kontrast, ne? Te grede tukaj so upete v nek nevidni secesijski vzorc, členijo prostor, ne? In da omogočajo nek program, ki se zdaj odvija v Švicariji, se pravi prireditve, kavarniški program. Zato je po robu te ploščade speljana tudi tanka ograja, ki pravzaprav ne preprečuje gibanja ali pa stopanja na travo, ampak deluje tako kot neka tanka meja, ki med sabo ločuje določene prostore. V to ograjo so pa vpete tudi klopi, ki so tukaj predvsem zato, da omogočajo zadrževanje v tem mestnem vrtu tudi kadar nismo vključeni v blagovno menjavo kavarne. Ko smo se mi lotili prenove, je bil ta predprostor pred njo čist zaraščen, poln zelenja in vegetacije. Notranji prostori so bili strašno temačni. In naša prva misel je bila, kako v ta prostor pripeljati svetlobo. Svetloba namreč pomeni novo življenje in mesto se je odločilo, da bo tukaj ohranilo ateljeje, da bo tukaj spet ustvarjali umetniki. Tukaj smo zasnovali kar nekaj bivalnih ateljejev, nekaj ateljejev, kamor prihajajo delati lahko umetniki čez dan. Želeli smo v prostoru narediti tudi eno skupno kavarno, kjer bi se vsi, tako meščani, kot ljudje, ki tukaj ustvarjajo, lahko družili. Pri tem posegu so seveda odkrili ogromno zelo, zelo zanimivih elementov in detajlov, ki so še vedno originalni in kot taki so tudi bili potem restaurirani in prezentirani, kot je recimo ta poslikava tukaj za nami. Vsa okna so še čisto originalna. Prostori so se ohranili v takem stanju kot so, dodali smo samo en majhen betonski prizidek za en kiparski atelje. Sicer smo pa skušali hišo čim bolj odpreti in prostore med sabo povezati, ker verjamemo, da je tekoč, odprt, prostor vabljiv in da je to prostor našega sodobnega časa. In tako smo skušali v bistvu preteklost na nek način povezati s sedanjostjo.